Živijo, Peter z vami in kanal v naravo. Danes je pa tretji dan potepanja po Bosni. Za tretji dan sem si umislil Gorovje Prem. Kot ste videli, sem prespal v Konicu. Zdajle sem skočil do planinskega doma Rapti, ali kaj je tlele, Rapti 1400, mislim, da 61 metrov smo, ne, 1406 metrov smo visok. Dom Senad Muhibić Dundo. Nalepka je nalimana, malo še pojem, pa na Zelen gora, mislim, da je tlele vrh, ali Zelena gora. V glavnem, na ene 2-3 vrhoje gremo, pa bomo pa videli, kako bomo naprej. Za zajtrk bom imel nekaj sliv, samo imam pa banane pa datle. Zmagovalna kombinacija. Da moram pa začetek svoje poti najdeti, pa gremo. Smo pa pisana zasedba. Srbski avto, hrvaški kombi, jaz, še kakšen Bosanc, Makedonc manjka, Črnogorc, to smo pa vsi. Začemo to iti. Ali kva. Je pa ful lepo tlele. Tudi tale koča je na takem lepem koncu postavljena. Mi je pa fascinantno, no. Te Bosanci so mi res neverjetni. Tale pot gor po mojem cesta je ne 15 km makadama, ki tasga. Ene vodenice ni bilo. Pa ne vem, kako sploh še da je ta cesta. Edino, če vsak let ne popravljajo. Bo pa zgleda gor na vrh kar fino pihalo. Tako kot včeraj. Se niti ne vem, kje sem bil. Ampak vem, da sem bil 2228 metrov visok. Veste, kjer vrh v Sloveniji je tako visok? Jaz da enega vem, ki je zelo znan. Prav zanimivo, pri nas ni nikjer takole borovcev v gorah, ne. Nimajo pa tle macesnov, sem opazil. Tako ne vem, če sem še videl takole, sam borovce. Do Velike Kape imam še 2 ure. Ne vem, če je to moj cilj bil. Kaj nekaj imam planit. Tole pa naprej izgleda.
Na razpotju sem desno gre Tiskovica, naravnost pa Velika Kapa in ne Tiskovica, Tisovica. Dej na zemljevidu ne najdemo, kje. Imam pa začrtanje spod prek Velike Kape, pa se mi zdi, da je to smer ista, samo da grem jaz malo bolj okoli. Upam, da je tako, da pol za nazaj krožno naredim. Opa, lej, se še skriva tam nazadnji. Hudo lepo je. Pa je, bo danes še tale veter nehal pihati, pa sploh zmaga. To bi bilo po mojem znala biti Velika Kapa. Kakšno prostranstvo. Sem pa skoraj siguren, da tudi po tej dolini pot pele nazaj na moje izhodišče. Bi se res čudil, če ne bi. Kar mi izgleda, so na vrh Velike Kape, da so ljudje. Pogled nazaj proti koči oziroma izhodišču. Kar dobro napredujem. Sem pa hotel prej že pohvaliti bosanske markaciste, kako je lepo zmarkiran, kako je lepa pot dol tam do razpotja. Tukaj zdaj pa izgleda, da še niso, da sem gor prišel. Ker ni, ne vem, že kar dolg časa nisem bene markacije videl. Evo ga, dobrodošli na Veliki Kapi. Tole je pogled v konic dol. Po teli dolini sem se jaz proti kočju spenil, pišu ga piha. Teli Hrvati pa Srbi so pa glih dol šli, ker sem jaz prišel, sem jih malo pregnal. Lepo je tlele. Ja, nič, jaz idem kar naprej. Dej pa, po mojem je tole Otiš, zadnji je pa Zelena glava, kar je moj cilj, cilj. To sem si vrisal na zemljevid. Ampak zdaj, če bo tokle pihal kot tle, me včasih kar malo veter prestal, pa bomo videli, no. Po ono smer bom šel, pa če bo prehudo pihal, bom pa dol v dolino zavil, pa nekim že prehodil, no. Velika Kapa. 2004 je drugače visoka. Ker sem že prej začel, kjer vrh je v Sloveniji koliko visok. A veste z glave, kjer je 2004 visok? No, jaz za enega v Julicih sigurno vem. Vidim pa tam dol zdaj kar cel kemp. Mojem toliko šotorov, ki je toliko brvit. Je pa to tista, če bi šel po uni desno, ne, na prvem razpotju, bi kjele dol Tisovica ali nekaj takega. Tako da čisto možno, da sem polke dol napotil, pa mogoče tudi z avtom polke zapeljal popoldne. Zdaj bomo pa videli, kaj se je zgodilo s tema dvema. Prej sem jih malo ukvaril za markacijo, ampak zdaj tlele vidim, je vse zmarkirano. Očitno jaz nisem bil na markirani poti. Pa druge krivim. To je prav tako lepo, spokojno. Sploh ne vem, če se mi še da gor na veter plezati. Ko je pa to ena umetnina.
spodje pa koča. To ni koča, to je umetnina od znotraj. Je pa tlele pri koči zelo živahno slišati. Grem pogledat, itek. Celo table imajo. Ta prave, planinske. Grem vsenkele gor, pravi, da je dosti lahka tura. Pa še ene ekipci sem se pridružil. Tole je bila po mojem ena skupina Hrvatov, ki smo imeli vodiča tlele, po mojem Deskonic. Glavnem tale vodič sem ga malo vprašal, pa je rekel, da ni problema, da je pot lahka, da je lepa, dobro označena. Tako da sem rekel, nič gremo tlele gor, ka vprašanje, kdaj bom še tle okoli skakal. Ja, tam v teli koči so pa tudi Hrvati prespali. Tisti kombi, ki sem jaz zraven njega parkiral, so bili oni. Včeraj so se tam gor nekje potepali. Pa so se ga po noč, oziroma včeraj zvečer baje malo napili. Zdaj pa to pot, ki sem jaz do koče prišel, gre oni nazaj do kombija. Tle izgleda takole strašljivo, na drugi strani so po mojem travnata pobočja. Pri nas bi se tole poimenovalo debela skala, ne, debel kamen, pa kaj tasga. Tukaj šuva po mojem pol nazaj, ne, ali pa ne. Tistle, tam sem bil. No, v glavnem, ne, tukaj je jezera, ne bom šel kaj. Telih pa mislim, da nimamo pri nas, ne, rožc. Nisem pa tukaj zasledil planik, itek verjetno, da ni. Vprašanje tudi murke, a so, nisem še nobene videl, pa incijena tudi ne. Več naših rož pa že skoraj ne poznam. Upam, da si mi ne odtrel jezik grizen, ampak izgleda, da je malo veter popustil. Ni glih čist travnat, ni glih, bi rekel, krn, ampak seveda pa ni to grozen, kar na stran. Tole je pot naprej, dajmo pa še razgledamo. Kar prostrano je tole vse skupaj. Celo mehen košček Klinice. Tistole dva pa zgleda obračata, navta šla do vrha. Baje, da tukaj piha, bomo videli. Kar dobro piha je. Še dner se mi zdi, da manj kot prej na kapi. Čist malo izpod vrha. Ena panoramca, če slučajno vrh preveč pihal. Evo ga, drugi 2000 danes. No ja, moram še gale gor, ampak to bo pa že. Tole je pa skoraj 2100, mislim, da je 2098. Ja, cool je. Pišu, kar razgledi so tudi neverjetni. 2097, Otiš. A ste ugotovili, da ni nobenih črt od aviona? In včeraj, in danes, in predvčerajšnjem. Tle pa nič ne kondenzira. Pa veliko bolj čisto ozračje. Evo ga, selfie z vrha. Vsem kar piha. Pičim dol, ko me je začel malo zepst. Gremo še na tole zeleno glavo pogledat, pa počas
verjetno nazaj. Bom še videl, kako sem odločil. Imel sem v planu tam še 2 nižja vrhova, ampak ne vem, če se mi bo dal. Sem pa zdaj dešifriral s pomočjo telih fantje so z Banje Luke. Je tamle dol, čist na koncu verjetno Maglič, uno prednje je pa Zelen gora in oboje imam še v planu v naslednjih dneh. So pa fantje rekli, da tamle, ko se skale začnejo s Travnika gor, da pa piha prav brutalno. Višje bomo pa videli, kva bo. Ampak jaz mislim, da po vseh 4 bom pa prilezel do gore, če ne drugače. Spet malo jeklenice, ampak po mojem mnenju niti ne je bila potrebna, ampak je pa fejst, če je za vsak slučaj. Prijem pa za greben, pa čista milina. Evo ga, dobrodošli še na Zeleni glavi. 2103 metre. Tle pa spet piha. Tole je še ta drug selfie z vrha, da skočil še na ta drug vrh. Ja. Ki izgleda enak visok. Pa ne vem, pa se bo mogoče tam malo v zavetje parkiral, pa malo užival. Ko pa pihaj, grem jaz kar dol. Plan sta bila drugač, mislim, da še tele 2 vrhova, ampak manj dosti, da danes se mi ne da več. Je treba še nazaj prideti. Še en pogled na oba vrhova, ki sem jih zdaj obiskal. Jaz pa počasno nazaj proti avtu maham. Bo pa zdaj kar zabavno še nazaj, kar še konkreten vzpon, po mojem, da je 300 metrov gor do tam, ko sem prišel na dol. Kaj je tista velika kapa, ampak na kapo verjetno namšel bom malo nižjo pereč, ampak vse ni tam. Se moram kar na 1800, 1900 pospet. Danes srečam pa kar precej pohodnikov. Na vrh toliko piha je med temi barovci, je prav tako zatohlo, brez veterje, pa precej vroče. Ura je drugače zdajle pol enih, malo čez. In tamle, ko sem nazaj gor proti kapi vzpenjal, bo glih najbolj prebijal. Kakšna nora dolinca je tole. Gremo pa zdaj še not pogled, kakšna je. Pa kakšno nalepko nalimata. Zaklenjene. Mogoče se bo vsem kaj videli. Kar lepo je. Ampak, kakor vem, moraš dol v konicu za ključ prositi. Ni mi jasen, plastenk tle verjetno ljudje ne rabijo, ker po mojem, da ni vode, ali pa je nas dost. In sploh pa tiste bombice za plin. Dajmo raje tale razgled pogledati.
Kar dobro mi gre, ne? Tole pa pogled nazaj. Tale pa dober trik. Ko misliš, da je tole vrh, pa še kar 150-200 metrov. Ampak te glavne višince sem že premagal. To pa zdaj čist nekaj drugega. Praš dol je konic. Tale veter za razliko od jutri prav paše. Pa tole sprehajanje po travniku je pa noro je. Tukaj bi sicer lahko začel s prečenjem, ampak grem jaz še gor, ker je dan še mlad, pa da se je res dobro razgledam gor z vrha, ker prej sem kar letel naprej. Evo ga, še ta drugič, velika kapa. Zdaj pa še kakšno fotko uspel narediti. Naše izhodišče. Prej sem pozabil tudi selfie z vrha narediti, ne, ker me je praktično odpihnil dol. Evo, še trenutno sem še na 2000 metri, ampak malo ne bom več. Gremo proti avtu, pa vidimo, ko bomo danes še špičali. Še te zadnjič tale pogled, pa gremo za rob. Brezno. Malo sem šel po drugi poti. Tole kotanjo sem z druge strani objel. Spet sem na razpotju, kjer gre pot za Tisovico. Ne vem pa, zakaj so mi vsi, sem hotel krožno delati, da ne bi isto tukaj čez Kapošu, ampak da šel na Tisovico, pa tlele gor. In trije so mi rekli, da ne. Pa mi ni čisto jasno, zakaj ne. Prav sam za zelo kratek čas tale bukova senčka zlata vredna je. Meni se zdi, da jaz precej dobro vročino prenašam, ampak prejle malo višji gor sem dva srečal, ker sta šla v dolgih hlačah, pa en imel dolge rokave, pa sta šla gor. To pa ne vem, no. Tako dobro je pa ne prenašam. Juhuhu, planina je tu. Aha, še nekdo je prišel, nekdo je pa šel. Hrvati so še tle. Aha, se šele zdaj prihajajo. Srb je pa že šel. Bosanci so pa zgleda prišli. Kaj gol dvojka. Evo, tole so pa fante iz Splita. Smo se gor na koči prej srečali zjutraj, da sem jih pa za nazaj ujel. Grejo danes nazaj v Split. Evo, Splitčani grejo nazaj na morje, en pa še malo tle ostal, ne. Tole pa danes moj kosil.
malo limonce, pa še malo bučnega olja. Pa bo. Kaj pa tole paše? Sploh nisem vedel, da ima tla takle sobo in gospod čoprej noter. Po Bosni ima super, ker je povsod možnost za kurti. Te gašperčke noter, pa nas bo vse to vendal. Da, zelo, zelo lepo. Ja, ne, že zapuščam zdajle tole današnje izhodišče, pa grem do planine Tisovica probat priti z avtom, pa če bom prišel, pol ostanem danes še tle, če ne, pa če pa preveč razjahna cesta, bom pa kar naprej pičil proti naslednji točki. Panorama je sicer fantastična, ampak cesta je pa grozna. Nisem sicer do tja prišel, ker je pa preveč grozna, pa na koncu preveč strma pot. Ampak sem pa prišel do taklih razgledov. Tako da po mojem mnenju, če nimate 4x4, jaz sem se bal, za dol bi že prišel, ko pa pol nazaj gor, če ne prideš nazaj gor, ker je res strma pa taka zelo, zelo šodrasta, ampak debel šodr. In jaz sem raje rekel ne. Ja, po tehtnem premisleku sem se odločil, da bom jaz kar tukajle gor spal na izhodišču, tako da sem se nazaj zapeljal. Dobro urto sem rabil za tole moje kolovratenje in v bistvu glih ta čas, ki ga bi mogoče rabil za transferno do novega izhodišča. Tako da sem rekel, jutri si bom čas vzel, šel v Konic, nabavil malo hrane in se napotil proti Orlovačkemu jezeru. Tam nameravam biti pol, se pravi jutri, pa pol še 2 dneva, pa še na Maglič, tudi mislim, da bo ta 2 dneva tam, pa počasi konec tega, ne vem. Danes super, res vrhunsko. Vreme je odlično, narava fantastična, ljudje, ki sem jih srečal, so bili res super. Tako, en precej drugačen dan, kot pa bi ga doživel v Sloveniji v hribih, ampak nič manj lep, nič manj bogat, tako res super. Tura jaz bi ocenil kot delno zahtevna ali pa mogoče zahtevna, ampak bolj delno zahtevna. Fizično je pa kar dolga. Mislim, da je markirana za okoli 10 ur, kaj pa nazaj. Tako nekako mogoče 11. Ampak nima veze, podatki bojo v opisu. Če bo kdo hotel tole pogledati, mu res toplo priporočam. Še kaj drugega,
po mojem, da je to, ne. Seveda lepo, da ste ostali z mano do konca. Verjamem, da ste tudi v bosanski naravi uživali, in v mojih dogodivščinah tule. Imejte lep dan še naprej, pojdite v naravo, uživajte, radi se imejte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čao!